Pa ne, no, pa sam... Le, ne vem, če je to dobra ideja. Pa če ga pa hočem, no. Jaz sem mislil, da si ti želiš otroka, Miši. Ma ja, sem čist predolg traja. Pa daj nehi, no, se šele 4 mesece trudva. Ja, sam jaz si pa želim otroka že 7 let pa 4 mesece. No, pa ne more ti en hišni ljubljenček nadomestiti otroka. Pa si sploh ne gre za to, jaz si samo želim imeti eno žival v hiši. Ja, a ti jaz nisem dost. Nisem, no, pa peti. Dobar dan. Dobar dan. Vama lahko kako pomagam? Ja, lahko, gospa. Torej, rabva neki, ker je tih, ker ne rab praktično nič oskrbe, ker ne je preproge, a ne, ker ne skoti 18 mladičev, ker ne naskoči vsazga gosta, ki pride na obisk, pa ker je najbolj ponoč tih. Hmm. Bomo nekaj najdeli. Kaj pa iščete? Neki kosmatga, pa da se rado boža. Ja, pa da ne laja preveč. Pa da ni preveliko. Pa da ne puščije cele bajte. Pa da ni treba kar naprej sprehajati. Pa da se lahko v njo obrišeš. Pa da ne pušča dlak po celi hiši. Aha. Pa ste videla prepričana, da iščeta hišnega ljubljenčka, ne pa krznega plašča ali pa preproge? Mačke so tako hinavske. Psi so neumni. Mačke so pa preveč samostojne. Ja, pa si pa kar skozi nekaj teži. Mačke pa niso zveste. Ja, psi so pa preveč zvesti. Okej, mačkam je pa treba kar naprej pesek menjati. Ja, pes ti pa poserje cel vrt. Mačka se pa posod poščije. Pes pa smrdi. Mačka lahko opraska majhnega otroka. Pes ti napade vsazga poštarja, ki bo prišel. Mačke so pa perverzne. Ja, to pa si. To je pa res. Pa ne, pardon, ne predvsem. Kaj nama bi pa vi priporočila? Ja, to je pa odvisno od alergij. A ste mogoče alergični na kakšno dlako? Mislim, da ja, ja. Še dobro, da je moj po celom telesu gladek kot dojenček. Nobene kot si. A te ne, ja, ne vem, pol pa je najboljši, da kupite kakšno žival, ki nima dlake, na primer kačo. Ne, kačo. Ma kaki, ne, ne, to pa res ne. Ne. Res je, ni težko hraniti, ena miška na teden. Samo prosim, ena miška, eno miško na teden poje. Pa takole, skozi se pritožuješ, kako te zebe, okoli vrata, takole bi prišla. Nekja, pogabno. Kaj pa zajc? Zajc, to je pa dobra ideja, ja. Čeprav imam enega doma, pa je zadnje čase nekaj len. Ja, veste kaj, gospodične, ko se postarajo, je treba pa kar zamenjati. Joj, kako sta vidve zabavne, res. Kaj pa recimo papiga? Papiga? Tako se bom vsaj imela z nekom zvečer za pogovarjati. Ja, a veš, mož dela ob večeri? Ne, sploh ne, ampak... Ja. Ej, ko bo mene enkrat film počel res, samo takole bo naredil. Poink! Ja, točno tako. No. Ja, kako so luškani ptički! Ptički! Zakaj že mi dva rabva točno to žival? A misliš lamo? Zato, da te bo plunila v časa do časa. Ja, ne. Psa bi imela pa zato, ker mi ga mama nikoli ne pustila imeti. A ja, zakaj pa? Ker je vedno rekla, da je s psom preveč dela, na mačke je pa noro alergična. A res? Ja, Sandi pride v isti prostor, kjer je mačka, rata totalno rdeča, pa kašljat, pa kihat začne, pa čist zabuhla rata in to takole. A ja, a res? Ja. Gospodična? Ja? A imate mogoče kakšne ogromne mačke zelo velik dlake?
Ja, seveda, mi imamo tukaj vse. Super. Da ne bi slučajno. Na se boš ljubil. Au! Pa ugrizneš. Če mali. Ja. Pa kar dlakasta, ne? Ja, jih bo kar velik doma teh dlakica, ne? Ja. Aua. Pa veš, kaj se mi zdi fino prnemo, da je take varovalne barve. Kako to misliš? Ja, tako, da če se zraven dreka postav, jih sploh ne ločeš. Pa nehi. Kaj pa misliš, če bi ga dal v pralni stroj na mest mehčavca? Kakšen sadist, kako lahko tako govoriš o majhnem okušku? Mali, ljubuške. Ljubuške. Odličen izbor, gospodične. A ja? Ja, zelo nežna pasma. A to v men govorite? Ali nehi ti, povejte. Imamo tudi polavor. Za psa. A ja? Ja, pa čeveljčke tudi. Čevlje za psa? Ja. A ja? Ja, pa kopalke tudi. Če stopite z mano, vam lahko pokažem. Jo, grem pogledat, pa seveda. Pa dej miši, no. Pomev nove kopalkice. No. Pa obleke za psa, no, pa to svet ni videl. Na, ampak zdaj pa, to je pa zadnji. O, kako lep kuža. Ja. Je vaš? Ja, moj, ja. No, dej lupčka lepi, gospodični, no, Reks. Reks, to je moj, Reks, ja. Kog si ti luškan, kužo. Ja. Pa tako mehek. Ja, zelo. Bojan, it morva, mudi se nama, dobar dan. Hiter, takoj. Ja, kaj pa je? Ja, mudi se, hmami morva, hiter, ja. Sej veš. Ja, veste, moja sestrična je zelo napeta zadnje čase. Pridem nazaj, pa ga boste lepo obožala, a ne? Sestrično. Ne, ne, svi. Miši, glej, tole bi ti kupil, boš probala? Okej. Čekaj, sem tudi razmišljala, a ni smešen? A veš, kaj imamo vse te izraze žvalmi? Ala mačka okrog vrele kaše, utrujen k pes, ali pa bled ko pudel. Bled ko pudel? Kaj pa je to? Ja. Tako se reče, bled ko pudel. No, pa pudel ni bled, tako da tole že ni nič. Ja, sej, ravno zato. Miša, pudel ni bled, tako da kar priznaj lepo, tole si zdaj zmislila, da je nekaj. No. Vsi poznajo ta no, izraz. No, jaz tega še nikoli nisem slišal, jaz to prvič slišam. Bled ko pudel, no, pa te je nekaj. Nehi bi tak pametnjakovič, ker sam zato, ker ti enega izraza še nisi slišal, to še ne pomeni, da ne pa obstaja. Nisem pametnjakovič, no, sam najbolj mi gre na živce, ko se začneš kar nalepen takole na suh mal zmišljavat. Bled ko pudel, mislim, nehi si zmišljavat, no, Miša, no, madeno. Gospod, a se lahko pomirite, prosim? Ker živali so nervozne. A ste v redu? Bled ste ka pudel. No, evo! Pa še res je. Daj, kako ste si podobna. To je pa nevreten. Čist enaka, a ne? Enaka. Bled ka pudel. Evo. Bojči, kaj pa, če bi imela midva hrčka, lej, kako ti Tepe, fuj, a lahko stran od mene. Gospodične, sam ne smete imeti pa dveh samčkov v isti kletki. A ja, zakaj pa ne? Zato, ker se bosta stepla do smrti. Kaj? A ja, no, pol bi pa jaz vzel eno kletko, pa dva samčka, pa eno vrečo kokic, pa empir, prosim. No, lahko pa tudi video dveh samičk, bo tudi v redu. Bojan, hrčki to delajo, ne gledajo. Izvolite. Oh, kolik velik piton! Pust pitona. Miši, pet gremo domov, dost imam. Pa ne, no nekaj si še nič nisem zbrala. Ne, gremo domov, razmisli, dost je za dost. Pa ne, no prosim. Ne, če rečem ne, je ne. In veš, kada rečem ne, je pač ne. Pa zakaj? Ja, zato, ker je treba še malo razmisliti. Psa kupujemo in pes bo z nami nekaj let. Ja, dajmo, greva domov, malo prespimo zadevo in če jutri zjutraj še zmer mislimo, da moramo kupiti psa, prideva sem in ga kupo, obljubam. Ne, zdaj ga hočem, ne, danes ga hočem. Jutri, obljubam. No, obljubam, daj nek se obnašati kot dojenček. Ti pa nisi prijazen. Daj nehi, no, gremo domov, no. Gospodična,
Gospodična, a niste na nekaj pozabila? Kaj? Tan, taran, tan, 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 tan. A si ga kupil? Ja, a si ga meni zate, kupil? Zate, Miši. Joko si pa ti, Luška. Ti si pa naj... E, kje je tvoja mamica? Kje pa je tvoja mamica? Je tu najbolj Luška na svetu, najbolj... Pa tako je prida. Take lepe barve. Kaj je Andrej, kaj?